prvi zmagi na domačem dvorišču v novi tekmovalni sezoni. Jaz me novim pred vami, naš nogometaš sredine igrišča, Žan Benedičič. Žan, čestitke za današnjo zmago. Kako so bile tele tri točke videti iz osrčja naše zvezdne vrste? Najprej najlepša hvala za čestitke. Videti je bilo, kakor ste videli, pač Maribor je bil kvaliteten, zelo dober, vreden spoštovanja nasprotnika, ampak mi smo z moštvenim duhom pokazali, da delamo en za drugega, nismo popustili niti za sekundo, sicer so bili zelo težki trenutki, ampak smo šli čez to, tudi gol nas ni potrl, tako da jaz sem izredno vesel za to, kar je ekipa cela danes pokazala in upam, da je to, da bomo na tem gradili naprej. Žan, kako si ti slišal glasove iz severne tribune stadiona Zdržele? Pa izredno smo bili fantje srečni, tega pač že takoj sam začetek tekme smo jih slišali, nek pozdrav sem imel za nas. Pol na koncu tekme so seveda občutki prelepi, kam imaš iti na tribuno za pozdrav te naše navijače. Upam, da bojo to ostali zvesti navijači, da jih bo čim večjem številu, kar si tudi mi želimo. To je res lepa stvar, to smo pogrešali in to je želja vsakega nogometaša. Je tale zmaga za njih? Ja, mi jo posvečamo vsem ljudem, ki so danes prišli nas potreti, kot smo slišali, jih je bilo zelo, zelo veliko. Tako da upam, da je bilo to lepo bilo še za naslednje tekme. Žan, hvala lepa in čestitke za zmago na Štajerskem derbiju. Hvala.